drage gledalke in ostali. Dobar večer. Beseda tedna je kaj drugega kot cepivo. Cepivo proti COVID-u v vseh svojih izpeljankah, ki nastajajo skoraj da iz ure v uro. Tako kot koronavirus vse čas mutira in se pojavlja v vedno novih sevih, tako nas tudi beseda cepivo preseneča v takih in drugačnih svežih kombinacijah na vseh možnih koncih. Ali veste, da nimo, kdo je abecepec? Tisti, ki verjame, da se vrstni red za cepljenje ne bi smel postavljati glede na starost, zdravstveno stanje ali poklic, temveč po abecedi abecepec. In kdaj rečemo, da je nekdo cepoglav? Ko nekdo slepo verjame samo v eno cepivo. Pfizer ali pa nič! Posebna oblika cepoglavca je cepatriot. Nisem procepil, sam hočem, da je slovensko, ko v gor pisal Krka na vmes, šele takrat lahko mene pičijo. In kaj je nova služba gospoda Jelka Kacina? Nacionalni koordinator za akcijo množičnega cepljenja. Z eno besedo, cepivodja! Pred 30 leti je bil od cepivodja, zdaj pa je cepivodja. Pa poglejmo področje psihologije. Cepofobija. Strah pred cepljenjem, prepričanje, da če nastavimo roko cepivu, bomo cepali kot muhe. Na drugi strani ceprevidneži. Oni pravijo, da bomo cepali kot muhe, če se ne bomo cepili. Čim prej, vsi po vrsti. In potem so tu še ceposkeptiki. Ljudje, ki ne vedo, ali naj ja, ali naj ne, verjamejo v cepivo. Seveda pa pri nas ne moremo mimo stare, dobre cepofovšije. Soseda Stanka se čez cel Facebook hval, da so pri njih doma že vsi cepljeni. Nas pa še poklicali niso. Ko pa je čistilna akcija, Stanke ni nikjer. Pa izpostavimo še tisto lepšo stran cepljenja. Recimo, da se zaljubite v osebo, ki vas cepi. Ste se morda malo zacepili? Če pa ste jo po cepljenju takoj mahnili za par dni na zidanico, potem rečemo, da se greste še malo docepiti ali nacepiti. Ministrstvo za zdravje docepljenja ne priporoča. Za konec še izraz cepljati. Po precepljenosti zaostajati za drugimi državami. Primer, večina držav v regiji ceplja za Srbijo, ki resno cepiči. Se upravičujem za ta grobič, ampak tako se govori pred bloki. Drage besedoljubke, za nas kot ljudi so ti časi zelo težki, turobni in polni tesnove. A naš jezik, kot vidite, doživlja pravo besedobujno pomlad. Uživajmo, dokler še lahko. Če hočete videti še več posnetkov, od kaj dogaja, se lahko subscribe... Težko je. Se lahko subscribe-te, skratka, pritisnete na gumb spodaj.